Spoštovane gledalke in dragi gledalci, dober večer. Kar težko je verjeti, da je pred nami že zadnja oddaja Koroški dogodki v februarju, najkrajšem mesecu v letu. A tudi tokrat vam obljubljamo, da bo napolnjena z aktualnim, zanimivim in raznovrstnim dogajanjem, ki je zaznamovalo pretekle dni v Koroški regiji. Saj veste, po naših krajih se, ne glede na letni čas, vedno kaj dogaja. Zato dobrodošli v naši družbi ter prijazno vabljeni k ogledu. Turistično društvo Muta je pripravilo že tretji Valentinov koncert, ki je privabil veliko število obiskovalcev, saj so znova napolnili tamkajšnjo športno dvorano. Osrednji glasbeni gostje so bili priljubljeni primorski fantje z živahno Ivico Vrgan, zabavni del pa je dodala Dunja Vrhovnik. Izjemno prijeten večer je skozi pesem pokazal, koliko različnih vrst ljubezni pravzaprav imamo. Vsem pa je skupno to, da se imamo ljudje radi in se spoštujemo. Že tretje leto zapored je turistično društvo Muta na čelu z Otico Paradiš pripravilo odličen Valentinov koncert s primorskimi fanti in pevko Dunjo Vrhovnik, ki je v tamkajšnjo športno dvorano privabil zelo veliko obiskovalcev. Valentinov koncert mislimo, da bomo vlekli eno tako zlato nit in ga bomo nadaljevali tudi v prihodnje. Prva dva sta bila odlična, upamo, da bo tudi ta tretji enak. Po kakšnem ključu pa se odločate za izvajalce? Po priljubljenosti, po populaciji, a ne tako, ko imamo tu v naši občini. Tem smo letos tudi povabili našo, skoraj našo, ko se izvojimo Dunjo in mislimo, da smo tu naredili piko na našemu Valentinovem koncertu. In Dunja, ki je pričela ta tretji Valentinov koncert, se je po vabilu odzvala z velikim veseljem. Zelo sem vesela in počaščena, da smem prisostovati na takšnem tradicionalnem koncertu, kot je Valentinov koncert. In ko me je Otica Paradiš, že v bistvu skor moja frendica, če smem tek reči, poklicala, sem bila itak takoj za akcijo. In ona še pravi, da sem kao nek angel poslan z neba, tak da sem rekla, ja, itak, pridem, ful je fajn. Res je bilo fajn. In na koncertu se je skozi glasbo prepletala seveda ljubezen. Veliko vrst ljubezni imamo, smo lahko slišali. Izjemno močna je ljubezen do mame. Mati, noče tiha, veter nežno me hladi. Samo kri slovenska znova vži. Osrednji gostje pa so bili, zdaj že lahko rečemo, legendarni primorski fantje. Primorski fantje so pa tista populacija, ko je bila nekdaj in mislimo, da tudi danes. Res je, primorski fantje so navduševali pred desetletji in navdušujejo še danes. Popeljali so nas skozi svoj bogati repertoar. Hej, hej, signorina, hej, hej, ballerina, hej, hej, kontratina, danes se bom andal rivole. Hej, hej, signorina, hej, hej, ballerina, pleši, pleši, vrti, vrti, vrati, vidi kodonja, hej, to. Amore, amore, vse od noči do zore. Amore, amore, uštracak je lepo.
rioša. Karamela, bella, bella, karamela, tarala, sale mori, ona je zaljubljena. Le u domaćem kraju sreća sije, tu je svi tu žar očite mi. Tudi oni so nas spomnili na veliko ljubezen do mame. Se v tigre čiro glača po dolini vaški zvon. In ker te ni zdaj žalosten in prazen je moj dom. Zdaj srcu nosim le spomin na tiste lepe dni. Ker mama ti zaprla trudne si oči. Skozi pesmi ste nam pravzaprav želeli povedati, da ni samo, ne obstoja samo ena vrsta ljubezni na svetu, ampak jih je več vrst in vse so pomembne. Ja, tako je, res je, vse so zelo pomembne in ena brez druge ne more niti obstajati. In mogoče se nekaterih ljubezni preko dneva, preko let, preko življenja niti ne zavedamo in so zelo, zelo pomembne. Ma, jih obstaja še ogromno. Mi smo danes podarili samo tiste, ki jih opevamo v svojih pesmih in smo jih tako tudi najlažje opisali, kot jih čutimo. Če rečem, da vam gospa Ivica daje vsem energijo, se najbrž ne motim. Ne, po vsej verjetnosti ne. Se to je že veliko let in jaz mislim, da bo še trajalo, ne to, ne. Je pa, mislim, dopolnjevanje tisto, ki spada tudi na Valentinov dan in v tem duhu je teko cel večer. Dopolnjevanje, ljubezen, skratka, vse dobro tudi ob tem prazniku. Seveda so bili ob koncu koncerta vsi na čelu z županom Mirkom Vošnerjem več kot navdušeni. Dobro vzdušje, polna dvorana in primorski fantje so res prečarali en res lep nedeljski Valentinov popovdne. Res sem presenečen, ansambl ima svojih 45 let in z tega mesta jim naj čestitam še enkrat za to ustrajanje v narodno-zabavni glasbi in tako kot sem na pozdravo dejal, da jim čestitam tudi na krasna besedila. Izredno čustvena, imajo veliko tega notranjega premorskega tona, kjer je, bi rekel, veliko odprtosti, pa vendarle tudi nekaj žalostnih trenutkov, ki pa jih znajo seveda s tem tudi premagovati. Mislim, da je tudi pravi čas in pravi trenutek, da ob takih lepih koncertih damo priložnost tudi mladim, ki peljejo začetek svoje karijere glasbene in mladim je treba vedno odpirati breko vrata. In Dunja je bila seveda na začetku, čeprav ob hladni dvorani, jo je ogrela in polna temperamenta, polna energije in veseli smo, da je bila nekoč tudi posebna gostja. Gost med obiskovalci pa je bil, kot vsako leto, tudi tokrat župan sosednje občine Vuzenica, Franjo Golob. Ja, ne samo na Valentinov koncert, tudi na ostale stvari, ki jih Mučani pripravljajo, torej ali občina ali pa tudi predvsem zelo aktivno zadnja leta turistično društvo iz Mute in kadarkoli imam to priložnost, imam čas, tudi prihajam z velikim veseljem in tako je tudi danes. Tudi tega dne pa smo bili priča neuničljivi energiji pevke Ivice Vergan, ki smo jo lahko spremljali tudi v šovu Zvezde plešajo. Ja, očitno me bo to spremljalo celo življenje, ta dogodek in me bo, sem prepričana, kajti tudi jaz pravim še danes, da bi vse ponovila še enkrat, ker je bila resnično ena težka, ampak čudovita izkušnja. 45 let pa si že na odrih nabirajo izkušnje primorski fantje. Ja, letos praznujemo poleg velike legende, torej primorske legende gospoda Otavija Brajka in njegovega ansambla. On praznuje sicer Abrahama, 50 let ansambla. Primorski fant je 45 in mislim, da bomo z seveda regionalnim studijom Radio Televizijo Koper realizirali kar nekaj skupnih nastopov oziroma jubilejnih nastopov in upam, da bo tudi njemu in nam služilo še naprej zdravje, vsaj tako kot služi in da bomo še marsikaj postorili na tej slovenski glasbeni sceni, ki mislim, da smo na njo lahko ponosni. Res je, na Muti pa so lahko ponosni na svoje turistično društvo, ki pripravlja tako odlične prireditve. In kaj udeležencem pomeni Valentinovo?
Valentino nam pomeni neko ljubezen, srečo, zadovoljstvo in res tisto pristno, crčno. Valentino je uvoženo iz Amerike in meni se zdi, da bi bilo bolj, če bi mi praznovali slovensko Valentino, torej Gregorjevo, ki je marca in to bi bilo bolj normalno, ampak če ne bi bilo Valentinovega, pa ne bi bilo Valentinovega koncerta tu na Muti, tako da za vse je nekaj dobro. Tudi Valentinov je dan, ne samo tisti dan v letu, ko praznujemo 14. februarja Valentinovo, ampak smatram, da bi morali to početi vsak dan, se imeti radi, se spoštovati in te vrednote so največ vredne življenja. Ja, to je pač en od lepih praznikov. Mislim, da je v Sloveniji nekaj takšnih dogodkov, trenutkov, tudi dni, ki posebej daje poudarek na prijateljevanju, ljubezni, razumevanju, odpuščanju, če hočemo, in pa seveda premagovanju vsakodnevnim težavam in problemom. In brez tega bi seveda življenje bilo mnogo, mnogo težje. Tako pa veš, da imaš nekoga ob sebi, na katerega se seveda lahko v najtežjih trenutkih tudi nasloniš, zaupaš in seveda življenje je potem mnogo lažje. Meni pomeni en tak lep praznik, mogoče priložnost, prej ga nisem poznal tako zelo, ne, do potankosti, vendar kakšnih velikih in pretiranih obdarjevanj in tako dalje še ne. Mislim, da je topla beseda in topel objem tisto, kar odšteje vse minute ob takih praznikih. Pravzaprav nič. Jaz bi raje videla, da tole Valentinovo traja kar celo leto in da se imamo vedno radi in da vedno v vsakem trenutku najdemo pravo besedo, pravo pozornost, ne, da pač najdemo pravi stik s človekom, ki je ob nas, da ga poskušamo razumeti v vseh njegovih stanjih, pa naj si bodi to žalostnih, jeznih ali pa dobronamernih, tako da Valentinovo naj bo celo leto. Res je. In najbolj ljubezni in topline toliko, da bosta premagali vse, kar je drugačno in neprijazno. Primorci so že vedeli, zakaj so ustvarili čudovit decembrski dan, ki so ga vsem podarili tudi na odličnem tretjem Valentinovem koncertu na Muti. Ide šalosti, raje vsak pozabi in spominja se le li. To je bil decembrski dan, z ognjevnic se boril je sama, dušo tiho prigradla se je bola, porigel sem rad tej mal. To je bil decembrski dan, bil spomladnim je cvinje poslan, v ročnem ognju strasti se let je topil, prodajalna Ibus vabi na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barov in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov,
če si želimo narediti ali obnoviti dom. Evropski poslanec dr. Igor Šoltes je pred kratkim obiskal Koroško, kjer se je seznanil z regionalno in lokalno problematiko, spregovoril je o možnostih črpanja evropskih sredstev ter z občani in občankami spregovoril o aktualnih evropskih vprašanjih. Najprej je obiskal Koroški dom starostnikov v Slovenj Gradcu, kjer se je srečal z direktorico doma Marijano Kamnik in županom Slovenj Gradca Tilenom Kluglerjem, ter se seznanil z delovanjem tega doma. Pri tem je Šoltes izpostavil, da je staranje eden od izzivov prihodnosti Evrope. V slovenjgraški enoti Koroškega doma starostnikov so bili zelo ponosni, da jih je obiskal evropski poslanec Igor Šoltes. Jaz moram reči, da smo izredno veseli in ponosni, da smo lahko danes gostili gospoda Šoltesa. Namreč decembra na neki prireditvi v Ljubljani smo se z gospodom slučajno srečala. Ko smo se pogovarjala, sem ga pač tako običajno povabila na obisk v Koroški dom starostnikov, torej v dom v Slovenj Gradec ali pa v medgeneracijski center Naravne. Gospod je takoj sprejel povabilo in torej po mesecu pa pol že tak hiter odziv in torej ta obisk je pa seveda ta obisk organiziral gospod Klajič kot predsednik društva upokojencev Dravograd oziroma podpredsednik pokrajinskega društva upokojencev. In kaj so povedali evropskemu poslancu? Mi smo njemu predvsem želeli predstaviti delovanje doma, torej smo mu predstavili delovanje v 10 presežnikih, kot smo jih takrat sestavili na naši 10. obletnici in pa seveda dodali tudi to, da smo nosilci pilotnega projekta dolgotrajne oskrbe in pa še to odlično sodelovanje na področju medgeneracijskega sodelovanja. Igor Šoltes vedno znova poudarja velik pomen samooskrbe in tako je bilo tudi tokrat, česar so bili v slovenjgraškem domu zelo veseli. Samooskrba je tudi en naš presežnik, zelo pomemben, mogoče tudi posebno v Sloveniji, če ponovim, da v naši neposredni bližini obdelujemo eno veliko njivo, na kateri pridelamo približno tono zelenjave, da ne omenjam naše paštete, ki jo že poznajo v celi Sloveniji, naših ocvirkov, našega ajvarja, domačih rezancov in to je en način, katerega moram reči, da so ali pa ena posebnost, katerega moram reči, da so kar presenečeni, ko o tem govorimo, to je pa že pravzaprav naš način delovanja. Gospod poslanec je pravzaprav z neko idejo predlagal, da občina Slovenj Gradec postane kot nek pilotni projekt samooskrbe, ki jo bi on tudi podprl v tem smislu, da se vzpodbudi kmetije, in da pač nas vzpodbudi, torej vrtce, domove, torej institucije, ki skrbimo za ranljive skupine, za to lokalno predelano hrano, torej odjem te lokalno predelane hrane. Jaz pa moram reči, da v domu že nekaj časa sodelujemo z lokalnimi dobavitelji, torej krompir redno kupujemo, ostalo zelenjavo, mleko, mlečne izdelke, pravzaprav mleka manj, mlečne izdelke, tako da to je tudi že naša praksa. S kakšnimi vtisi pa je Šoltes odhajal iz Slovenj Gradca? Ja, moram reči, čudoviti mi in ta dom si res zasluženo, čisto 10. In lahko je tak svetu primer, kako bi domovi morali delati, predvsem v tem smislu odnosa do stanovalcev, odnosa do okolja, predvsem do teh programov, ki se mi zdijo enkratni od te tako imenovane samooskrbe, aktivnosti na različnih področjih, če hočete, bralne značke, izpolnjevanja kvalitete, izpolnjevanja standarda, kakovosti, te posebne ponudbe in teh manjših enot, ki omogočajo po eni strani tudi intimo posamezniku, hkrati pa omogočajo druženje, izžrebanje in pa tudi izpolnjevanje tistih sposobnosti, ki jih imajo, da se počutijo še vedno pomemben del družbe. In tukaj tem domu je res lepo za vse in res je lahko en krasen primer in tako vzorčen primer tudi za ostale domove, kako je treba skrbeti za svoje varovance in kako lahko skrbovanci za pravim pristopom skrbijo tudi drug za drugega. V Slovenj Gradcu so ga prepričali, da želijo na samooskrbi delati zelo intenzivno. No, zdi se mi tudi na podlagi tega današnjega pogovora in posebej še po predstavitvi županovih
programov za ta njegov mandat, da bi Slovenj Gradec bil lahko ena taka drzna občina, ker Koroška je bila vedno dovolj drzna, ne, in upam, da bo še naprej ohranila ta svoj karakter in da pravzaprav pokažemo, da lahko lokalno zdravo pridelana hrana najde pot do najbolj ranljivih skupin prebivalstva, se pravi bolnišnic, domov starejših in tudi vrtcev in šol, na način, ki res omogoča to povezanost po eni strani med kmeti, pridelovalci, predelovalci in uporabniki, se pravi ljudmi, ki jim hrana na nek način pomeni stopnico do bolj kvalitetnega življenja. Mislim, da smo to kar dolžni storiti. Sam bi si želel, da bi ta lokalno predelana hrana bila izuzeta iz sistema javnih naročil, ker koristi bi bile za vse zelo pomembne. Od zdravja, ki je neprecenljiva dobrina, ker veste, kako lahko hrana slabo vpliva na zdravje, od povečanega sladkorja, holesterola do različnih hormonskih motenj, tudi resistence za zdravila. Po drugi strani, če imamo to povezavo manj zavržene hrane, večji nadzor nad kvaliteto hrane, manjši ogljični odtis zaradi krajših verig in pa seveda bolj kvalitetna in pa bolj sezonska hrana. Kar bi bilo zanimivo seveda tudi za pridelovalce. Šolte se je iz Slovenj Gradca odpravil v Radlje ob Dravi, kjer se je srečal županom Bukovnikom in občani. Adiko gotovinski krediti. Brez odvečne dokumentacije in brez stroškov vodenja. Adiko Bank. Novo na Koroškem. Ob krožišču slovenjgraške obvoznice je zablestel center Rovando, ki na enem mestu nudi vse, kar potrebujemo za odlično preživljanje našega prostega časa. Vsak dan lahko pobegnemo z avtodomom. Okolico lahko raziskujemo s kolesi. Takšnimi, ki delujejo na našo moč ali s tistimi na električni pogon. Seveda pri tem niso pozabili na otroke. Malce dlje pa se lahko popeljemo s skuterjem. Poleg tega pa imajo odlično založen oddelek bele tehnike in malih gospodinjskih aparatov. Pri njih lahko v Telekomovem centru kupimo nov telefon, velika je izbira televizorjev, izstopate pa lahko s povsem unikatno novoletno jelko, narejeno v Sloveniji. Pri njih najdete tudi hitri servis za vsa vozila, servis avtodomov, vulkanizerstvo s 3D optiko in vrhunsko avtomatsko avtopralnico. Bogata ponudba, konkurenčne cene in prijazna ter strokovna postrežba in servis so sinonim za center Rovando v Slovenj Gradcu, kjer vas pričakujejo od ponedeljka do petka med 8 in 19 uro ter ob sobotah med 8 in 13 uro. V Železni kapli je tamkajšnja zadruga Market zasijala v povsem novi, sodobni preobleki, ki je vredna 1,7 milijona evrov. Po dolgih letih načrtovanja in priprav je zadruga to investicijo speljala v podpori poslovnega partnerja trgovske verige Spar in Raiffeisen Banke. Kot so na otvoritvi poudarili govorniki, pa bo ta investicija doprinesla tudi k krepitvi tamkajšnjega podeželja. V dobrih dveh mesecih in pol je preko 20 podjetij iz domače regije povsem prenovilo zadrugo Market v Železni kapli, ki sedaj privablja kupce sodobno, moderno podobo. Otvoritveni nagovor ob odprtju je imel predsednik upravnega odbora zadruge Market Štefan Domej, ki je pohvalil vse izvajalce prenove, se zahvalil timu zadruge in dejal, da ima ta prenova širši pomen. En dvig samozavesti bi rekel za Železno kaplo, in tudi en ponos za zadrugo in za celo okolico, za ta kraj, da je uspelo tukaj zgraditi novo zadružno trgovino, ki je nastala iz pred desetletji ene kmečke inicijative samopomoči, danes se je razvila v čist nekaj drugega, v bistvu eno potrošniško splošno trgovino, hiša za vse, bi rekel. In to je to. Ne? Je pa seveda tudi moderna ponudba, ko ljudem se ni treba več voziti v centre, temveč dobijo vse doma. In mislim, tudi to arhitekturo gradnje, tudi simboliziramo povezanost s tem krajem, tudi ta leseni strop z regijo, ki ima zelo veliko lesa, ne? Je to nekaj, kar dobro paše tukaj sem in jaz mislim, da bojo to Železno kapličani zelo dobro sprejeli in da bojo tudi
z veseljem hodili v to trgovino. Naša naloga je pa, da nudimo tudi dobre in konkurenčne cene, da bodo vsi zadovoljni in da bomo dolgoročno lahko tukaj dobri partneri kot domača trgovina v tem kraju. Veliko zadovoljstvo ob otvoritvi je izrazil tudi poslovodja zadruge Market Bernhard Reiter, ki je ob tem dejal, da je bila pri odločitvi zadruge za prenovo odločilna velika povezanost tamkajšnjih prebivalcev s tem trgovskim centrom. Die Zadruga hier in Bad Eisenkappel ist für mich wie das erste Mal hierher gekommen bin, haben wir gesagt, wow, da gibt es einen Wahnsinnszusammenhalt, eine Verbundenheit der Region, der Leute mit dem Geschäft, obwohl das eigentlich schon uralt war. Ja. Und ich habe eine Loyalität gespürt. Diese zweisprachige Region, haben wir gesagt, das müssen wir machen. Ja, und das haben wir dann zwar mit einer bisschen Verzögerung, aber wir haben es umgebaut. Ni pa to prva prenova zadružne poslovalnice. Na, wir haben schon in Bleiburg einiges verändert und umgebaut gehabt. Da mussten wir auch unter Beweis stellen, dass unser Konzept aufgeht, dass wir es auch wirtschaftlich entsprechend darstellen können. Und erst dann konnten wir das Vertrauen auch der Geldgeber, der Banken für dieses Projekt gewinnen, um auch die Finanzierung entsprechend aufzustellen. Aber ich bin sehr optimistisch, dass wir hier eine wirtschaftlich starke Organisation geschaffen haben. Aber ich bin mir auch der Verantwortung bewusst, dass wir hier für die Region, für Eisenkappel einen wesentlichen Beitrag zu einer stabilen Infrastruktur bauen können. Ta Market je zanimiv tudi za kupce iz Slovenije, je dejal Reiter. Es kommen sehr viele Kunden aus Slowenien in die Zadruga, weil sie das einfach schätzen in der Art und Weise, wie wir uns präsentieren mit unseren regionalen Produkten, mit der starken Verbundenheit zu Slowenien. Also das ist unwahrscheinlich, wie viele Kunden da eigentlich jede Woche zu uns nach Österreich kommen. Prav gotovo je širok asortiment tisti, ki pritegne kupce. Aber wir haben eine einzigartige Kombination aus Lebensmittel, Sparmarkt auf der einen Seite und Baumarkt auf der anderen Seite. Das hat sich hier als Nahversorgerzentrum sehr stark bewährt. Wir haben aber auch den Baumarkt hinten ganz neu gemacht und umgebaut, bieten ein ganz neues Einkaufserlebnis. Anders als normale Baumärkte, eher als Fachmarkt, wo Beratung etwas zählt, wo Kunden Vertrauen schöpfen können, auch mit starken Marken, die wir hier anbieten. Also es gibt schon ein differenziertes Erscheinungsbild. Spar je seveda izjemno pomemben zadrugin poslovni partner in poslovodja Sparove verige za Koroško in vzhodno Tirolsko Paul Bacher je dejal, da se pri najtežjih porodih ponavadi rodijo najlepši otroci in imel pri tem v mislih dolgotrajne priprave in pogajanja za začetek prenove. Šparov del je sedaj bistveno večji in lepši, kot je bil prej. 500 kvadratmeter Verkaufsfläche, circa ein Drittel größer als zuvor. Sind Sie zufrieden? Bin sehr zufrieden. Es war alles sehr knapp, die Handwerker haben sehr gut gearbeitet, unsere Mitarbeiter haben sehr schnell noch alles perfekt eingeräumt und ich freue mich, wenn dann morgen die Kunden kommen und dieses schöne Geschäft präsentiert bekommen. Sie haben gesagt, dass letztes Jahr eine Post gekriegt haben. Ja, ich habe von Magister Bernhard Reiter eine Weihnachtspost bekommen, eine Weihnachtsgrußkarte und da hat er mir versprochen, dass wir heuer 2018 diesen Markt eröffnen werden. Und jetzt ist da. Und er hat Wort gehalten. Ich bin sehr, sehr glücklich. Es ist ein Weihnachtswunsch in Erfüllung gegangen. Wir haben einen neuen Sparsupermarkt hier in Bad Eisenkappel. Otvoritev prenovljenega prodajnega centra je za občino Železna Kapla, ki ima 2320 prebivalcev in se razteza na kar 200 kvadratnih kilometrih površine, velik praznik, je poudaril župan te občine Franc Jožef Smrtnik. To pridobitev je to ena važna infrastruktura, zadruga, market, ki je tukaj, ima svoje ime in je dolga, dolga leta znana. In seveda smo v zadnjih letih skozi se tresli, kaj bo, ker ni bilo časa, mislim, ni bilo denarja za preurejevanje, ampak tokrat je to uspelo in jaz mislim, to je, skoraj ne moš povedati, kaj za eno občino to pomeni. Ljudje me v bližini lahko nakupujejo, tukaj ostanejo in skozi to je pa tudi cela infrastruktura potem pokrita in imaš potem možnost, da se ljudje ne odseljujejo, temveč ostanejo v kraju. Kapelčan Friderik Švarc zelo dobro ve, kako močno so si ljudje želeli, da bi prišlo do te prenove. Danes za me pomeni to, da je tista rešitev, kar mi deset let delamo na tom, da nov dom dobimo, da se investira v Železni Kapli.
Za Kaplo pomeni to čudno veliko, veliko za tega del, ali za to deloma mesta te je, na 15 deloma mesta in tiste za železno Kaplo danes čudno veliko. In za Kaplo pomeni pa za te stare ljudi in tako naprej in mi imamo že skoraj 5% starejših ljudi v železni Kapli, da ni treba več tako daleč, oblekovec, popolnta, hofere, bo pa tak zapelce. Špar v železni Kapli za te je za nas čudno veliko rednik, a imamo mi vizavi v tej sobi tudi. Mi je vizavi tle in tu se tudi vse dobi, a se trhaš šele oblekovce je, tu pa še, najte mi oblekovce, tu je 25 kilometrov. Felix Vizer, podpredsednik Slovenske gospodarske zveze v Celovcu, je spomnil, da je zadruga za ruralno območje bila in je še vedno zelo pomembna. No, se veste, da je zgodovinsko v teh predelih Slovenije, Koroške, pa tudi v drugih predelih so zadruge imele neko dolgoletno tradicijo. Pomen tega projekta vidim v tem, da so se posamezniki, ki verjamejo v regijo, v ta kraj, v to podjuno, tudi v to dvojezičnost in večjezičnost, da so se odločili, da tudi svojega žepa in svojega denarja, kako bi rekel, dajo na razpolago denar, vložijo v to in da to postane nek center ekonomsko uspešen in hkrati tukaj zaposlujejo ljudi in tudi seveda je oskrba za ljudi dana. Po dolgem čakanju na to prenovo, pa je njena sama izvedba lahko za vzgled, je dejal župan Smrtnik. To smo več let že planirali, vedno diskutirali, vedno je kaj prišlo vmes, enkrat ni bilo denarja, enkrat ni bilo investora, enkrat ni bilo možnosti. In seveda, ko je magister Reiter prišel pri zadruži Plibar in diplomiran inženir Štefan Domej, potem sem jaz tudi zelo bil nadležen in smo že pred 3 leti naredili gradbena dovoljenja in je tako kot se že pred 1,5 letom se začelo in potem smo to izpeljali. Zdaj pa šlo v 70 dneh, kar nisem verjel, ker sem pred 2 dnem tukaj bil, mi to ne moramo pojutrišnjem otvoriti, ampak vidite, kaj se vse da narediti s pridnimi rokami ljudi, ki so tukaj pomagali. In sedaj se zadruga Market kot celota optimistično podaja v prihodnost. Zadruga se je do neke mere malo prestrukturirala in je ohranila in ohranja to samostojnost in neodvisnost. Ne? In to je naš izziv, tudi to prepoznavnost dvojezičnosti v naši regiji in to povezanost tudi v prekomenem trgovanju z Slovenijo, predvsem zadruga v Pivrku. Veliko ljudi je vedno reklo, da se ne bi mogli predstavljati Pivrka brez zadruge, tako pa tudi Železnokapličani se ne bi mogli predstavljati Kaple brez zadruge. In tega se jim tudi ni potrebno zamišljati, kajti sedanja zadruga je lahko kraju v ponos, ljudem pa v veselje. Avtocenter Ravne. Pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Pravi znamki, saj je Peugeot 3008 slovenski avto leta 2017, Citroen C3, ki ga najdete v različnih barvnih kombinacijah, pa eden najbolje prodajenih avtomobilov letošnjega leta. Po njem si bodo zapomnili tudi vas. Sicer pa v avtocentru Ravne dajajo velik poudarek zadovoljstvu njihovih strank, zato se hitro odzovejo in vam tudi strokovno svetujejo, saj le na ta način pridobijo in obdržijo vaše zaupanje. Poleg novih avtomobilov lahko pri njih kupite tudi rabljene, vseh znamk. Strokovno pa vam opravijo servis in zamenjajo še pneumatike, ki pa jih lahko same ali skupaj s platišči tudi nabavite pri njih. Skratka, če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne, ki je bil v letu 2015 najboljši Peugeotov servis v Sloveniji, lansko leto pa najboljši prodajalec vozil znamke Peugeot v Sloveniji, pravi naslov. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti.
V Slovenj Gradcu, ki sedaj predseduje Svetu Koroške regije, je potekala 10. Seja Razvojnega sveta Koroške regije, na kateri so se člani tega sveta seznanili s poročilom o izvajanju regionalnega razvojnega programa 2014-2020 v letu 2018 s pregledom stanja in izvajanja projektov dogovora za razvoj regije, dobili pa so tudi informacijo o poteku priprave regionalnega razvojnega programa za obdobje 2021-2027. Oboje je predstavila direktorica RRA Koroška Karmen Sonjak. S kakšno dinamiko potekajo oziroma ne potekajo projekti 25 je iz dogovora za razvoj regije za obdobje 2014-2020, je na 10. seji Razvojnega sveta Koroške regije pojasnila direktorica Regionalne razvojne agencije Koroška Karmen Sonjak. Zdaj, glede na realizacijo projektov iz dogovora za razvoj regije je žal reče, mislim, zdaj trenutno v izvedbi samo en projekt iz prvega dogovora, to je kolesarska povezava v Radljah, kjer je pa nosilc DRSI. Tako da to pravzaprav je državna investicija, ki je bila pa vključena v dogovor za razvoj regij in ravno tako je v izvajanju regijska štipendijska schema, ki je tudi iz prvega dogovora in je nosilc ministrstvo za delo. Vsi ostali projekti, kjer so pa nekje upravičeni, občine, pa še noben projekt ni v izvedbi. Lahko rečem, da sta obe čistilni napravi Ravne in oziroma Prevalje in Črna v oddaji dokumentov oziroma čistilna naprava za Prevalje ima soglasje v podpori službe vlade za evropsko razvojne sredstva in politiko. Občina Črna pa je seveda to svojo vlogo oddala na MOP. Dobro pa se izvajajo projekti iz naslova prednostne naložbe, podpora podjetništvu. Imamo projekt podjetno nadizive, ki gre predvsem za mlade potencialne podjetnike v potrjevanju na ministrstvu za gospodarstvo, tako da nekje čakamo, da bo ministrstvo za gospodarstvo minister podpisal ta predlog projekta in ga oddal službi vlade za soglasje. Vsi ostali projekti imajo terminske plane oddaje projektov nekje do maja 2019. In izvedbo v glavnem planiramo projektu od 2020 do 2021. Vseh skupaj projektov, ki jih ima celoten dogovor je 25, to je vrednost okrog 27 milijonov evropskih sredstev in pa seveda približno tam do 30% sredstev strani nosilcev in pa oziroma občine in pa DRSI-ja. Ali so ostali projekti v nevarnosti zaradi časovnega pritiska? Glede na zadnji teritorijalni dialog iz meseca januarja lahko rečemo, da so večina projektov iz Koroške regije v takem stanju, da so še izvedljivi časovno. Torej, to pomeni, da ni trenutno noben od projektov ogrožen. Situacija je pa naslednja. Mi smo se zdaj odločili, da bomo v bistvu to preverjali na vsaka dva meseca, zato ker večina projektov ima določeno časovnico in mi želimo to časovnico spremljati, ker ne smemo dovoliti, da bi se nam, ne vem, v letu 2021 zgodilo to, da bi kak projekt bil neizvedljiv, ker to pomeni, da teh sredstev ne bomo počrpali in da tudi pač projekt ne bo izveden. Nevarnost, da se to zgodi, torej vendarle obstaja? Verjetno obstaja, ampak trenutno je stanje tako, da lahko rečemo, da so vsi projekti v taki izvedbeni fazi, da ni težave. Trenutno še ne. Zato bomo pa seveda preverili vsaka dva meseca. Najmanj problemov je trenutno na naši prednostni naložbi, ker so vsi roki določeni tako, da so bodo formalno vloge oddane že v letu 2019, nekatere že v naslednjem tednu. To so projekti, ki so vezani na širitev poslovnih con, takih je 8, pa projekt podjetno v podjetništvo. Del sredstev je namenjen tudi izgradnji slovenjgraške južne obvoznice. Ja, odobrenih imamo 2 milijona 300 za projektiranje priključkov na to tretjo razvojno os, se pravi priključkov na celotnem Koroškem, se pravi Ravne, to voznico Ravne, obvoznici v Dravogradu in pa obvoznica v Slovenjgradcu. Po nekih izračunih bo sam strošek projektiranja nižji od teh odobrenih sredstev. Zato smo tudi mi že na ministrstvu pač predlagali, da bi preostanek teh sredstev, ki zagotovo bo,
namenili tudi v samo izgradnjo te naše južne obvoznice in sedaj smo tu tudi nekje v fazi, ko bo ministrstvo preverilo, ali je možno ta sredstva preprogramirati v to izgradnjo, kar je zelo, zelo smiselno, ker vemo, da pač tudi sredstva za gradnjo verjetno niso že v celoti odobrena in koliko bi nam to uspelo, glede na to pa, da imamo v Slovengradcu edini, ki imamo potrjen državni prostorski načrt, bi lahko s to gradnjo tudi takoj pričeli. Seveda pa ne nasprotujemo temu tu v Slovengradcu, da nam bi mogoče tako zvenelo, da bi želeli ves denar, glede na to, da je samo tu državni prostorski načrt potrjen zase, želimo razvoj celotne Koroške, da se projektirajo vsi ti priključki, vse te obvoznice, čeprav je neko zagotovilo oziroma neka ideja, da bi Dravograška glede, da je priključek znotraj državnega prostorskega načrta ne bil potreben iz teh sredstev, ampak tu bomo videli, se pravi, kaj bo ostalo po projektiranju vseh teh treh priključkov, pa bi bilo zelo smiselno umestiti v to gradnjo. Južna obvoznica in izvoz z hitre ceste v Podgorju pa že budita duhove v mestni občini Slovengradec. Ja, res. Jaz se veselim, no, da smo končno prišli do te informacije strani Darsa, da je možna gradnja tretje razvojne osi že v letošnjem letu. Seveda pa, ko smo to informacijo dali v javnost, se je na območju Podgorja pojavilo kar nekaj vprašanj, ali ta priključek potrebujemo. Seveda smo mi naredili potezo naprej na željo naših občank in pa občanov in tudi vprašali na DARS, ali je ta priključek smiseln, upravičen, obvezen in tudi dobili obvestilo oziroma odgovor od njih, da več tega priključka ne bo možno črtati. Seveda jaz vidim priložnost mogoče širše za razvoj Podgorja, za razvoj turizma, mogoče tudi nekoč term na tistem območju, kajti takrat pa bomo ta priključek nujno potrebovali. Kajti z usporedno izgradnjo južne obvoznice, kar pa mi tudi smo dali apel na DARS, da moramo začeti hkrati izgradnjo tretje razvojne osi tudi z južno obvoznico, se ne bojim, no, da bi ta Mežiška dolina, ki bo prišla čez Klanec, šla skozi Podgorje na priključek za tretjo razvojno os, ampak bo definitivno šla po tej južni obvoznici, ki bo tudi, bom rekel, skoraj enako dolga, bo pa brez omejitev in ne bo šla skozi ta Podgorški bulevar in pa skozi strnjena naselja, skozi vse omejitve in res to bo naš pogoj, potem pa tudi verjamem, da bodo Podgorčani, ko bomo dobili to zagotovilo, da bo gradnja južne obvoznice sočasna, tudi več ne nasprotovali temu priključku. Ja, cesta je osnova razvoja vsakega področja. V Sloveniji pa sta žal vzhodna in zahodna regija zelo različni v stopnji razvitosti. Zahod dosega že 98% povprečne evropske razvitosti, vzhod pa le 65%. In zaradi razvitosti zahoda lahko v prihodnje izgubi razvojna sredstva tudi vzhodni del, kajti Evropa gleda državo kot celoto. Zadnji dnevi precej bolj spominjajo na pomlad, kakor na zimo, kamor mesec februar glede na meteorološke letne čase sodi. A pozor, zime s tem še ni nujno konec. Sploh, če smo pozorni na ljudske pregovore, ki nas prav vsi svarijo pred pretoplim svečanom. Enen med njimi tako pravi, če je v februarju pretoplo, bomo aprila za pečjo. No, upamo le, da ste si prihranili še dovolj kurjave. Za vsak slučaj. Nasvidenje.